Živjo, jaz sem Tina od glave do pet, dobrodošli na mojem YouTube kanalu. Danes bomo govorili o trenirkah. Kdo bi si mislil pred par leti, da bom posnela video o trenirkah, ampak časi so taki, da je pač prišlo do tega. Torej, v preteklem letu smo bili zaradi karantene in vsega dogajanja veliko več doma kot sicer in veliko več časa tudi v domačih oblačilih. Jaz moram priznati, da sem v tem letu naredila en tak miselni preskok. In sicer, če sem včasih imela za doma oblačila, ki so mogoče odslužila svojemu namenu, to je ta, da jih imaš za ven, sem se v preteklem letu, ker sem bila pač veliko doma in mi je že začeli iti na živce, da sem skozi kot ena oblečena, kot ena klošarka, sem začela v bistvu namensko vsake tog časa kupiti kaj takega, kar nosim za doma. Zato, ker me to dosti bolj veseli nositi, ker sem imela polhen kufr tega, da nosim za doma ene grde, stare, razvlečene majice in trenirke. In glede na to, da sem bila toliko doma in z otroki, gospodinska opravila gor dol, sem želela tudi temu dati nek pomen, neko dostojanstvo in konec koncev tudi sama sebi malo veselja do urejanja v narekovaju, s tem, da sem nekako tudi oblačila namensko začela temu posvečati. Torej ja, seveda ne hodam doma, ne skaklam okrog v takeli oblekci pa v petkah, sem pa razmišljala o tem, kako lahko sem vsem za doma oblečena, se pravi maksimalno udobno, v oblečilih, ki so praktična, ki se lepo perejo in tako, ampak da hkrati še vsem ohranam tisto trohico urejenosti. No in mene so rešile oblekce za doma, zato ker sem zelo rada v oblekah in krilih. In sem v bistvu v roku preteklega leta kupila par oblekic, ki so oblekce, ampak so za doma. Recimo moj zadnji nakup, tale še ni veliko stara, kakšen teden, dva, je tale oblekca, ki je v bistvu, bom se približila, da jo boste videli, ki je v bistvu taka iz materijala kot trenirka, ampak je oblekica. In ima tudi en tak zelo divji, zanimiv vzorec, ful je udobna, taka široka, ampak zelo cute, no tako. In ko sem jo videla v butiku Alma Plena na obešalniku, sem rekla, joj, to je oblekca trenirka. In je rekla prodajalka, ja, to je točno to, oblekca trenirka. In je mogla iti z mano. In moram priznati, da ko si jo oblečem, sem prav vesela, da si jo dam gor. Tako da je tudi te preživljanje časa doma, v lockdownu, v karanteni, naj bo kakorkoli, malo lažje. Poleg tega sem preteklo leto živela v teh dveh oblekah, ki sem jih kupila v Zari za en mejhen denar. Torej gre spet za v bistvu material trenirke. Material, ki je v bistvu bombaž, udoben jersey, elastičen. Tole pride takole kar krepko do kolen in je taka zelo udobna, ima tudi žepe. Zraven sem dala recimo lušne pajkice in sem hkrati dobila tudi neko barno kombinacijo, ki mi pristaja, ki je iz moje palete in v kateri sem se dobro počutila. Se pravi neka taka mint barva, bordo pajkice zraven. Torej namreč meni so tudi barve tukaj pomembne, želim biti tudi doma oblečena v takih barvah, ki so mi všeč in seveda, ki mi tudi pristajajo. Tudi, če recimo nisem nič naličena, imam spete lase. Po recimo tukaj je še ena taka podobna trenirka, sta obleka iz Zare v neki taki zabrisani sivkasto rjavkasti barvi, tudi zelo veliko nosila. No, potem sem si za zimo nabavila tudi ene par takih polovrčkov, sweatshirt, se reče po angliško, tudi v bistvu kupljen na promot oddelku, verjetno bi ga kakšna ženska nosila tudi za ven, tukaj na ramah ima take volančke, ampak to je en tak polovr, trenirka s polovr, sweatshirt, tukaj zraven sem dala potem recimo ene take zelo udobne, široke boyfriend jeans, ki me nikjer ne tiščijo, v katerih lahko vse delam, na kauču sedim, ne da bi me rezal v trebuh in tako naprej. Skratka, tudi za doma sem nekako želela imeti neko tako kombinacijo, ki je maksimalno udobna, ki je za doma, ampak ki je zraven tudi lušna. No in v to kategorijo zraven recimo spada tudi tale pulover iz Houndema, temno siv, s takimi Rolling Stones jeziki, ko sem bila mlajša, sem Rolling Stones se veliko poslušala, pa še zdaj mi je njihova glasba zelo všeč, tako da ta je tak topu noter naflisan in res sem bila z njim tudi zadovoljna. Pa recimo tukaj bi pokazala zelo rada vam tudi črte, črtaste majice mornarske za doma, me tudi spravijo v dobro voljo, spet ena taka oversize t-shirt z zanimivim detajlom takole na rokavu, z enim srčkom našitim, recimo taka prevelika majica, temnomodro-bela, pa zraven takole dolge temnomodre pajkice bombažne in se mi tudi zdi tole recimo neka taka čist sprejemljiva
sprejemljiva varianta, da mi tudi ni nerodno skočiti v trgovino v teh oblačilih ali odgovoriti pošterju, ki mi pozvoni na vrata, ali z otroki na enžiro po naselju in tako naprej. No, zdaj, kaj pa trenerke za ven, ne, torej za šport? Športna oblačila so pa mogoče spet malo druga kategorija, dosti rajši kot trenerke imam pajkice ali pa pohodne hlače tudi pa v kombinaciji s kakšnim športnim krilom čez. Če že trenerka, potem mi je pomembno, da je ozka. Tole sem pred leti kupila v Intersportu, sploh ne vem, kjere znamke je. Energetics ali kaj takega verjetno. Skratka, taka ozka, lepo ob noge pride spode je patent, tako da se mi zdi relativno laskava, no, če lahko to sploh za trenerko rečemo. In pa tlele bi pokazala eno že leta staro, 7 let še več staro trenerko, ta je celo črna, a ne? Čeprav se črni zelo izogibam. Kupila sem jo, ko sem bila noseča s tretjo hčerko, je na nekem takem Nike yoga oddelku kupljena, zato ker mi je bilo tako za všeč, da ima tak pas, ki je šel zelo lepo tudi čez nosečniški trebuh. Zdaj pač ta pas zaviham takole navzdol. Mal je tako na harem narejena, od spodi pa zelo ozka stisnjena in tudi pride, bom rekla, na nek način čislušno. Zdaj pa, če prašate mojega sina, seveda, so pa daleč najbolj frajerske takele Adidas jopce, trenirkaste jopice s črtami ob strani, tako da seveda imam tudi par takih kosov v omari, ki jih potem nosim tudi za nekakšen sprehod, pohod, skratka za šport. Evo, to je bil video o trenirkah, kdo bi si mislil. Spodbujam vas, da ste tudi za doma nekako urejene, seveda v zelo takih domačih, udobnih okvirih, zato ker da to eno čist drugo noto, se mi zdi tudi preživljanju časa doma, čist eno drugo počutje imaš, ko se tako urediš, barve, materiali so se mi zdi tudi pri domačih oblačilih pomembni, pa to, ne, tista oblačila, ki so res odslužila, ki so vam tako že znošena, grda, premajhna, prevelika, da jih niti v sanjah ne bi za javnost oblekle, mogoče tudi za doma niso več, pa jih zabrište stran, pa včasih mogoče investirati v kakšen nov lušten nakup, v kakšno lušno majčko, jopco, oblekico, ki jo potem z veseljem tudi za doma nosiš. Mislim, da imajo tudi naši domači pravico, da nas gledajo zadovoljne, lušne, nasmejane in morda lahko eno pigico k temu pripomorejo tudi lepa oblačila za doma. Tako, hvala za ogled, napište mi kakšen svoj komentar, kakšno svojo misel in se vidimo v naslednjem videu. Pa, pa!